Slobodnom curlingu Sande s Kočkom. Včasih malo preveč časa na letališču, treba bi on počakati, smo si izmislili en šport, aerodroming. Zelo bodo mu curlingu Sunday s kovčkom. Točkovanje je pa zelo preprosto, tule se polje, v katerih mora kovček prideti, prvo polje vredno eno piko, drugo polje vredno tri pike, pa tretje polje vredno spet eno piko. Dor prej prije do šest, ti zmaga, morate biti posaj dve koleški kovčka v polju, da se šteje. Ena pika za Gregorčiča. A prestop? Prestop. Do šest gremo, Kapetanovič ima zdaj tri pike, Gregorčič ima nulo, jaz pa štiri. Daj saj eno piko, na eno moraš imeti. Tremo imam pred kamero. Pika za Gregorčiča. Pika za Gregorčiča. Kapetanovič za zmago. Stari. Krči. Krči. Pika. Zmaga. Toni prvak prvega aerodrominga. To se mi vsi zapomnili. Ja. Ali pa noben.